Lep pozdrav, tu Blaž. Danes pa bom govoril na temo govorjenja iz znanja. In sicer, kot sem opazil in kot lahko vsi opazimo, se ljudje pogosto prepiramo in želimo zmagati v pogovoru na tak način, da začnemo drugega prepričevati v neko določeno stvar, za katero mi mislimo, da drži in da je resnična. Ampak pri tem kreganju nismo samo iskreni, zato ker ljudje se zelo pogosto zanašamo na neko naše znanje, za katerega mi mislimo, da je 100% drži, v resnici smo ga pa samo nekje slišali ali prebrali in nismo lastnoročno 100% preverili, da je nekaj tako, kot si mislimo ali pa kot smo prebrali ali pa slišali od nekoga. In zato potem ne upoštevamo, da smo lahko tudi v zmoti. Ali pa da je bil tisti, ki je to povedal ali pa napisal, v zmoti in da ni. Ali pa da smo recimo mi narobe interpretirali, kar smo prebrali, da nismo upoštevali vsega, da smo si po svoje predstavljali neko zadevo, ne pa tako, kot je v resnici. Ali pa recimo, da smo si nekaj zapomnili, pa smo potem skozi čas si narobe to dejansko zapomnili, ker se skozi čas tudi naš spomin spreminja lahko in ni zanesljiv. In zato moramo postati pozorni na te vzorce, ko se začnemo prepirati z nekom ali pa prepričevati nekoga v nekaj, v kar smo mi prepričani, čeprav v resnici ne vemo, da je to res tako. Tako da na to temo bom tudi zdaj povedal samo odpuščanja, za katere se nisem do naprej pripravil, tako da jih bom delal sproti. Tako da bom začel recimo. Odpustim si, da sem sprejel in si dovolil prepričevati druge ljudi in se kregati z njimi v svoj prav, kadar si mislim, da imam prav, hkrati pa nisem dovolj samo iskren, da bi preveril, če sem to stvar, ki jo govorim in v kar nekoga prepričujem, če sem res to lastnoročno 100% preveril, da je to tako, ali mogoče obstaja možnost, da ni to tako, kot sem si jaz zapomnil ali pa slišal ali pa nekaj prebral. In kadar opazim in se zavem, da govorim iz znanja in da nekoga poskušam nekaj prepričati, zato da bi lahko zmagal v pogovoru in dobil svoj prav, potrditev, da imam jaz prav in ne nekdo drug, se ustavim in diham. Zavem se, da sem v tem momentu obseden, v tem čustvenem stanju prepričevanja, ker želim zmagati in dokazati svoj prav, zato da se ne bi počutil inferiorno oziroma butasto, kot da sem naredil napako ali pa se zmotil. In zato se obvezujem, da bom vedno pozoren na to, da se v takšnem trenutku ustavim in diham, da preneham s prepričevanjem drugega in da samo iskreno preverim, če sem 100% glede na svoje lastne izkušnje prepričan, da vem, o čem govorim, da sem preveril to, kar govorim, ali pa če mogoče govorim iz nekega znanja, ki sem ga nekaj slišal, prebral in ne morem biti 100% prepričan, da drži, kar govorim. In zato bom v takšnem slednjem primeru to priznal, da nisem sam tega preveril, da ne morem 100% vedeti, če je to res tako, ampak bom objektivno razložil, da sem to nekaj slišal, prebral in se potem nehal prepričevati z drugim za svoj prav in dejansko nadaljeval pogovor objektivno, glede na informacije, ki jih imam o neki stvari, samo iskreno. Potem bi lahko nadaljeval recimo: odpustim si, da sem sprejel in si dovolil se počutiti manj vrednega, kadar priznam, da
informacije, ki jih podajam, o katerih govorim, nisem sam 100% preveril in da je možno, da so napačne, da niso popolne in da se tisti, ki jih je meni podajal ali pa kjer sem jih jaz dobil, da je vir neustrezen in napačen. Spoznamo sem in zavedam se, da je popolnoma nesmiselno, da bi se potem počutil manj vredno, ob tem, ko priznam, da nisem prepričan v neke informacije, ki jih imam, ker jih nisem preveril. In zato se obvezujem, da se v takšnih momentih ne bom več sodil in počutil manj vrednega in da ne bom tega jemal osebno, ampak bom enostavno izpostavil, da sem neke informacije nekaj slišal ali prebral in da nisem 100% sam preveril, če so res resnične v praksi. Recimo, da imamo neki primer. Tako da, to je zelo pogost pojav pri nas vseh ljudeh, da pač z neko veliko gotovostjo govorimo nekaj in prepričujemo nekoga v nekaj, čeprav, če bi samo iskreno preverili samega sebe, bi hitro ugotovili, da nismo sami praktično preverili vseh teh informacij in da je možno, da niso pravilne, da niso popolne. Ampak seveda, ker smo v tej ker zapademo v ta našo čustveno reakcijo, kjer nas je strah, da bi izpadli neumni in kjer potem posledično želimo izpasti pametni in drugega prepričati v to, da 100% mi imamo prav, potem pač se zapletamo v takšne razne prepire, kot jih vidimo marsikje, v politiki tudi, ali pa v družinah, podjetjih, kjerkoli že pač smo in delujemo. Tako da to je nepotrebno in nesmiselno in veliko lažje in veliko hitreje bomo prišli do objektivnih rešitev, ki so najboljše za vse, če se bomo začeli zavedati tega vzorca govorjenja, slepega govorjenja iz nekih prepričanj, ki niso nujno resnične. In če bomo ta vzorec spremenili, da bomo dejansko samo iskreni, da nas ne bo več strah, da bi priznali, da ne vemo, da nismo 100%, če neke informacije držijo in da potem dejansko samo iskreno podajamo informacije in da se ne z njimi pristovečamo. In potem dejansko lahko tako veliko lažje pridemo do rešitev in veliko lažje sodelujemo z ljudmi, ker se ne prepiramo, ker ne poskušamo zmagati v pogovoru, ampak ker enostavno delimo to, kar vemo in to, kar smo recimo nekaj prebrali ali pa slišali in potem skupaj ugotavljamo z drugimi, glede na prakso, ki jo vsak ima, ali so neke informacije relevantne, ali pa jih je mogoče potrebno še preveriti in ne kar takoj vzeti kot nekaj svetega, kot nekaj, kar sigurno velja, ker pač vemo, da nismo sami tega preverili in da ne moremo biti 100% prepričani, da nekaj velja. Ok, to bi bilo za danes vse. Hvala za pozornost in se vidimo naslednjič. Lep pozdrav!